Jaz sem Primož Zorec, na Lidlu Reutersu domačih sem postavil naravno žitno kavo, moj kofetek. Glede na to, ker so ljudje povpraševali, predvsem starejši, ki so rekli, da prave kave ne smejo piti, smo se odločili, da bomo jim naredili nekaj drugega in tako je nastal takrat ječmenov napitek. Ta izdelek, se pravi naravna žitna kava, je primeren za vse vrste generacij. Od najmlajše, srednje, mlajše in potem še najstarejše. Posebnost, da je res slovenski izdelek, kar pomeni, da dobimo surovino, slovensko surovino, ki raste v neposredni bližini naše vasi. Če pogledamo čez cesto, so Mengaška polja in tam raste tale domač ječmen. Pražimo na počasen način, pri nizkih temperaturah, v posebnem bobnu, ker te bobni, ki spadajo med starodobnike, so litoželezni. In s tem se tudi kvaliteta ječmena in kave izostruje. Posebnost naše embalaže je zlate barve, na prednji strani je potiskana ladica in pod to ladico se skriva naš priimek Zorec. Pride še poletni čas in v poletnem času lahko skuhamo ogromen piskar ali lonec naravne žitne kave moj kofetek in jo lahko pijemo cel dan za željo, da se odžejemo v vročih poletnih dneh. S tem lahko tudi naredimo recimo ledeno žitno kavo, zraven damo sladoled in je to pika na i.